Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in tokrat bom vaš profesor. Danes se bomo pogovarjali o tem, zakaj je zelo dobro, če lahko najprej stvar prodaš, pa jo šele potem narediš. V zgodovini podjetništva se je to že velikokrat pokazalo. Mnoga podjetja so tako začela in to je za startup najboljši način. Sploh, če vaša ideja o produktu, o storitvi izhaja iz vašega znanja, iz vaše glave in ne nujno iz prepoznane tržne potrebe. Ker potem je to najpomembnejši faktor, ki lahko determinira uspeh ali neuspeh projekta, produkta, podjetja, a se bo stvar prodajala ali ne. In če ti samo domnevaš, da je tvoj produkt dober iz svojih predpostavk, zato ker in sklepaš, da bo to tudi na trgu tako, da bo ljudje dejansko dali denar za tvoj produkt, potem se lahko velikokrat v veliki zmoti. In je to treba pravočasno ustaviti, preden ti investiraš ogromne količine denarja v produkt, ki ga potem ne moreš prodajati. Zato obvezno, če je opcija, sploh za kakšne kompleksne produkte, ki rabijo dolg časa za razvoj, veliko denarja, poskusi najprej prodati, potem pa investirati. Kako to naresti v praksi? Lahko ti pač povem par primerov. Vse sem že malo omenil postopke testiranja, ampak sam primer kave na kamionu je bil tudi tak, da prej sem je šel v razvoj kavomata, sem mogel potrditi potrebo na trgu. Sem tako dvignil telefon in poskušal prodati. Dobil sem 5 voznikov na telefon, sem se pogovoril in bila stvar zanimiva, poklical sem njihovo šefico, sem rekel, glej, fante, to zanima, dajmo se nekaj zmeniti in bum, predpogodba bila podpisana. Dober primer je tudi, kako so ta digitalna podjetja, ki sem jih že omenil v tem masterclassu, se pravi, ki prodajo, kupuje izdelke iz Kitajske in prodajo prek spleta, kako oni testirajo, ne? Oni se pravi, če hoče nek izdelek začeti prodajati, mora naročiti en cel kontejner tega izdelka. In če ti narobe oceniš možnost, da boš to lahko prodajal, ti ostane cel kontejner izdelkov v skladišču, ki ti zauzemajo prostor, imaš vezan kapital, ker si plačil te izdelke, ki ti stoji in ga ne moreš prodati. In je izključno pomenilo, da ti najprej prodaš še prej, karkoli nabaviš, oziroma da lahko testiraš. In kako to oni delajo? Oni vzamejo izdelek, kakor da ga že imajo v skladišču, dajo na svojo spletno stran, zaženejo oglas in testirajo prodajo. Če se prodaja dober, pač strankam, ki so naročili, napišejo, lejte, se opravičujemo, trudno smo stali brez zaloge s tem izdelkom, imamo dve opcije, ali počakate 2 meseca, da roba pride, ali vam pa vrnemo nazaj denar. Ne, ker spet, oni so testirali, ni pomemben dobiček, važno je samo, da ugotovijo, se bo prodajal, se ne bo prodajal. Če se prodaja, naročijo robo na zalogo. Ne. Sploh je to pomembno, kot sem že omenil, pri nekih produktih, ki zahtevajo investicije v razvoj, veliko časa, energije. Prvo prodajte, no, to je tudi osnova. Pokličeš, probaš prodati, pa ko prodaš, češ lete, ne vem, izdelek bo dejansko razvičila čez 1 let, sam testiram, se upravičujem. Nobeno ne bo zameril, če mu povete iskreno. A ne? Potem pa držite njegove podatke, pa ga držite v sistemu. Kakšna predprodaja je lahko tudi zanimiva. Ne? Probaš vnaprej prodati, če prej izdelaš, samo zato, da tudi malo dobiš že kontakte kupcev, da potem, ko pride produkt, da ga hitre ven prodaš. A ne? Tako da, to je osnova, kakršnakoli investira. Najprej prodej, potem pa začni stvar razvijati, ker to je tisti faktor, ker marsikatera stvar, marsikatera ideja, marsikatera pade. In jaz tudi danes, ko poskušam definirati neke priložnosti na trgu, ne, takoj ko dobim idejo, ne, če ni direkt prišla iz same potrebe na trgu, ne, vedno najprej poskušam prodati in če dam tukaj klukso, da vidim, da je interes, potem začnem razmišljati malo bolj naprej, kako lahko postavim zadeve, kakšne so potrebe, bla, bla, bla. Tako da, najboljša lekcija, prodej, potem pa naredi, investiraj, če je to možno. Hvala in se vidimo v naslednjih videoposnetkih.